Dobro dan, če lepo zdrav sem skupaj, ki ste se zbrali in rekel na tej eni prvi postaj razmišljanja Zbora za republiko v smeri kakšnega predsednika Republike Slovenija ob 21-letnici svojega rojstva potrebuje. Zdi se nam vsem, ki nas to skrbi, na nek način tudi duhovno privlači, ker smo z vso močjo našega razuma in naših oseb zavezani temu pojmu, ki se je izoblikoval po samosvojitvi in se imenuje domovina Slovenija in nam nikakor ne more biti vseeno, kakšna bo nam usoda v prihodnje in nam zato tudi ne more biti vseeno, kakšnega predsednika bomo v času, od katerega nas loči morda manj trenutku, kot se nam zdaj v tem vročem in razgretem poletju, politično razgretem, temperaturno razgretem zdi, volitve bojo tukaj tako rekoč čez noč. Skratka, Zbor za republiko začenja to refleksijo v slovenski javni zavesti in zato ima privilegij, ne nazvanje tudi čast, da v tej smeri pozdravi prva dva razpravljavca na moji desni, akademik profesor dr. Jan Kopos in na moji levi profesor dr. Andrej Fume. Še toliko bolj smo veseli, ker se je našemu povabilu na to skupno razmišljanje odzvalo nekaj ljudi, za katere mi vsi vemo, da jim usoda države in naše skupne domovine ni tuja stvar, ni stroka. Njihovo življenje in njihovo prizadevanje dokazuje, da so tukaj napravili čisto vse, kar je v človeški moči in v moči človeškega prizadevanja, da bi naša domovina živela bolje in živela v oči tistega, kar so naši predniki sanjali in kar je nam generaciji, ki je dočekala osamosvojitev in potem sprejela naslednja leta, bilo dano. Tako da mi dovolite, da še posebej prisrčno pozdravim predsedniškega kandidata Milana Zvera v naši sredi. Pozdravljam njegovo soprogo Andrejo, pozdravljam gospo Barbaro Brezigar in pozdravljam vse visoke člane. Še posebej pozdravljam zbor v imenu dr. Lovra Šturma, predsednika, ki se danes ni mogel udeležiti našega srečanja. Zdaj pa mi prosim, dovolite, da v prvem razmišljanju povabim akademika profesora dr. Janka Kosa in mu predajam besedo. Hvala lepa. No, ko slišim, bo naše razmišljanje nekako razdeljeno na več sklopov. Mečkendo sem zmeden, no, ampak vendarle bom začel tam, kjer je treba začeti, pri vprašanju, kakšnega predsednika republike potrebujemo. Odgovor je zelo preprost, takšnega, kot ga zahteva Ustava Republike Slovenije. Zdaj seveda kot pravnik, kot nepravnik, sem bil rahlo zadrigi, ko sem si prebral člene, ki v ustavi opisujejo ali določajo njegov položaj. Pomagal sem si s komentarjem k ustavi, ki je nastal v okviru filozofije fakultete za evropske in državne študije. Ta komentar je zelo natančen. Tam sem seveda naletel na takšne razsodbe, da je seveda funkcija predsednika republike del izvršilne oblasti. Ampak nekaj kasneje se je v tem komentarju pokazalo, da ta stvar ni popolnoma jasna in da morda je ta funkcija bolj primer neke umestne ali neutralne veje oblasti. Moj vtis je bil tak pravzaprav seveda, da dejansko položaj in funkcija predsednika republike nista popolnoma do detaljno določena. In to je zelo verjetno, kajti v tem komentarju je celo rečeno, da nekako
je položaj predsednika republike šibkejši od ostalih vej oblasti, kar se mi zdi po mojih vtisih o ustavi verjetno. Čeprav seveda vsi vemo, in to sem se spomnil, da je ta položaj predsednika republike, našega predsednika republike, vendarle sorodno kakšnemu položaju nemškega predsednika ali pa avstrijskega. So neke razlike, to je jasno, ampak vendarle gre za isti tip predsednika, ki je postavljen na vrh neke oblastne piramide, ki pa seveda v odnosu do parlamenta, v odnosu do vlade in tako dalje igra vendarle nekoliko drugačno vlogo, kot seveda predsednik kakšne Francije ali Združenih držav, kjer je predsednik resničan. Zdaj seveda iz tega sledi kaj, da je treba pravzaprav zelo previdno domisliti, kakšne so njegove naloge, dolžnosti, dokam seže pravzaprav njegova oblast. V teh členih, ki opisujejo njegov položaj, je seveda rečeno, da predsednik Republike Slovenije predstavlja Republiko Slovenijo in da je vrhovni poveljnik seveda vojske. No, to vrhovnem poveljniku pustimo ob strani. Jasno je, da predsednik republike, naše republike, ne more napovedati nobene vojne. Se pravi, o tem odloča verjetno kvečemu državni zbor, pa ministrstvo za obrambo in tako dalje. Odkrito rečeno, to določilo seveda je zgolj formalno in zdi se mi, da tudi nekatere druge določbe o predsedniku republike, kaj so njegove pristojnosti, so takšne, da pravzaprav ostajajo zgolj formalne, protokolarne in simbolne. Čeprav seveda ta komentar, ki sem ga omenil, vendarle meni, da njegova vloga ni samo simbolna in protokolarna. In zdaj seveda je treba razmisliti, v čem je pa kaj več, v čem je vsebinska, recimo, v čem je nekako drugačna, kot so ostale veje oblasti, se pravi, zakonodajna, izvršilna, sodna, in kaj ga pravzaprav vendarle dviguje nad te veje oblasti, kajti moj občutek je vendarle tak, da predsednik republike ima v odnosu do njih nekakšen višji položaj. No, in ko sem razmišljal o teh pristojnosti, ki mu jih ustava pripisuje, se mi je pokazalo recimo tole. Omenjene so v 107. členu. In kot vidim, ne bom jih vse našteval, so večinoma res bolj formalne, protokolarne, reprezentativne recimo, kot je recimo, da razpisuje volitve, da razglaša zakone in tako dalje, dokler ne pridemo do nekih drugačnih pristojnosti, ki so pa rahlo drugačne, recimo. Odloča o pomilostitvah. Podeljuje odlikovanja in častne naslove. Postavlja in poklicuje veleposlanike. Zdi se mi ob teh pristojnosti, ki sem jih zdaj omenil, da gre za tiste pristojnosti, v katerih je v zadnjih letih vendarle prihajalo do sporov javnosti in do glede na sedanjega predsednika seveda pritožb, da ne ravna čisto v skladu s tem, kar bi bilo treba, da ravna predsednik ima takšne pristojnosti. No, ampak omenil sem pristojnosti, ob kateri seveda ne gre samo za neko protokolarno, formalno vljudnost, niti zgolj za neko reprezentanco, v smislu pač neke oblasti, ki se lepo obnaša in tako dalje, tu gre vendarle za neke vsebinske probleme in mislim, da pri teh problemih igra glavno vlogo tisto, čemu se reče moral, moralnost, moralni čut. Kajti jasno je, da predsednik republike, ko odloča o nekih podelitvah, odlikovanj in tako dalje, ali ko pomilošča, vendarle ravna predvsem ne toliko v skladu z nekakšnimi zapisanimi zakoni, ampak v skladu z neko moralno, kako bi rekel, legitimnostjo. No, zdaj sem našel pravo besedo. Zdi se mi, to je seveda morda nekoliko pretirano rečeno, da predstavlja vendarle predsednik republike v skladu s
celotne hierarhije različnih vej oblasti, tisto, čemu se reče lahko legitimnost. Ne gre samo za legalnost, ni samo varu zakonu, vse te imamo drugot, zdravstvo v sodni oblasti, ampak gre za glasnika tistega, čemu se je treba reči, legitimiteta, moralnost, seveda to je tista kategorija, ki je prvi na slovenskem povojni, po drugi svetovni vojni, razglasil Jože Pučnik v svojih prvih spisih in zdi se mi, da Jože Pučniku kot enemu od utemeljiteljev Republike Slovenije, morda celo glavnemu, ne bom se skušal te debate, ampak vendarle, da mu gre verjeti, da je vendarle neka bistvena stvar Republike Slovenije, ta, da ima neko instanco, ki je instanca moralnosti, legitimnosti in tako dalje in tako dalje. In to je najbolj predsednik Republike. Zdaj, druga stvar je seveda zanimivejša, ampak vprašanje, ali naj zdaj jaz preidem to drugo stvar, ali bom reči počakal na srečo? Če bi smel, ja bi bil sprosil, bi dal besedo dr. Andreju Vuku. S tem seveda nadaljujemo debato. Dr. Andrej Umek bo pa spregovoril o reprezentativnosti v tem prvem kroku, reprezentativnosti, o reprezentativni vlogi predsednika. Hvala lepa. Ja, hvala, Boštjan, najlepša hvala za besedo. Glejte, jaz ne bom izhajal tako legalno in na ustališču ustave, da sem pravnik se na te formulacije in dikcije tudi ne spoznam v taki meri, da bi lahko o tem meritorno razpravljal. Vendar izhajam iz nekega občutka, iz nekega hotenja, iz nekega videnja, da je bila slovenska pomlad njeni dosežki, to se pravi demokracija in samostojna država, tisti mogoče najbolj pozitivni elementi v naši dosedanji zgodovini. In jaz sem prepričan, da bi moral bodoči predsednik verodostojno povzvedati to državo. To se pravi, ne samo na zunaj, ampak tudi na znotraj. Državo, ki je za Slovence prinesla demokracijo, za Slovence prinesla neodvisnost. Zato smo se mi prizadevali stoletja in generacije, veliko generacij tega uspeha ni doseglo. In ko smo ta vse dosegli, je nekako bil odrinjen vsaj deli tega uspeha v drugi plan. Predsednik mora in bi moral to demokracijo na eni strani in neodvisnost dvigniti na nivo predstavljanja, on se mora s tem identificirati, publika doma in po svetu ga mora za temi idejami slovenske pomladi identificirati, posebej mora več, ne samo naše dosežke, tudi naša pričakovanja in naše želje, ki so zakoreninjene v tistih prelomnih letih konca 90-ih in začetka, konca 80-ih in začetka 90-ih let prejšnjega stoletja. Mislim, da je to tista osnovna naloga. Vse formalne pravne naloge so tukaj mogoče manj pomembne. Slovenci potrebujemo povratek, potrebujemo razmislek nazaj k izvorom slovenske pomladi in mi potrebujemo predsednika, ki bo te zamisli, hotenje in želje izvorom slovenske pomladi čim bolj povsegno. In nekaj bi jaz se Boštjan zahvalil, pa bi... Prav lepa, hvala za te upokljenjove besede, pozval akademika Kosa k nadaljevanju tega ustavno-pravnega razmisleka o vlogi predsednika Republike. Ja, zdaj, mislim, da iz same ustave, iz tega komentarja, ki sem ga navedel, je očitno, da je ena glavnih funkcij predsednika Republike Slovenije reprezentativna. Zdaj, kaj to pomeni? To je povedano seveda v prvem členu, kjer je rečeno, da predstavlja Republiko Slovenije. In zdaj seveda nastane vprašanje, kaj pomeni, da predstavlja Slovenijo. Kaj je to predstavljanje? Mislim, da je treba iz Republike Slovenije poseči k njenim temeljem,
In ti temelji so seveda navedeni v preambuli ustave v njenih prvih členih, kjer je recimo rečeno, da je temelj Republike Slovenije seveda pravica slovenskega naroda do samoodločbe. Se pravi, temelj Republike Slovenije je seveda slovenski narod. Slovenski narod, jasno je, ni kakšna površna kategorija, to je duhovno-kulturna kategorija. Kot taka je slovenski narod nastajal polagoma od Trubarja do Prešerna in tako dalje in tako dalje, do samosvojitve. In zdaj se je treba zamisliti nad vprašanjem, kako naj torej predsednik republike predstavlja državo, katere temelj je slovenski narod. Ali še hujše rečeno, kaj pa je temelj slovenskega naroda? Kajti, če naj predsednik republike predstavlja Republiko Slovenijo, mora pravzaprav predstavljati ali izhajati iz tistega, kar je temelj slovenskega naroda kot takega. No, in tu se seveda odpira vprašanje, kaj je ta narod temelj? Je to mogoče neka ideologija ali to tako? Po znanih teorijah francoskih marksistov, recimo Althusserja, je seveda očitno tako, da je vsaka država orodje nekega razreda in to prek neke svoje ideologije. Seveda je popolnoma nesmiselno trditi, da je slovenski narod utemeljen v neki ideologiji, ki nastane, pa izgine, pa jo zamenja nova ideologija, to bi bil nesmisel, to je popoln absurd. Pač pa je treba seveda povedati, da je dejansko slovenski narod utemeljen še zmeraj v dveh velikih duhovnih kulturnih gibanjih, stoletnih, morda dejansko tisočletnih, iz katerih se je slovenski narod rodil in se iz njih ohranja še naprej. In ti dve veliki duhovni gibanji sta, prosto povedano, več kot ideologiji, to nista ideologiji, to sta vendarle univerzalni gibanji. Prvo je seveda krščanstvo in drugo je svobodomiselstvo. Krščanstvo na slovenskem od začetka, prek Trubarja in tako dalje naprej, do današnjega časa. Svobodomiselstvo, vsaj od Linharta in Prešerna naprej, in tako dalje, in tako dalje. Se pravi, če izhajamo torej iz dejstva, da mora predsednik republike predstavljati slovenski narod, je to vprašanje, kako naj torej bo v stiku s tema dvema osnovnima entitetama ali kategorijama, iz katerih je slovenski narod nastal, se iz njih ohrani, iz krščanstva in svobodomiselstva. No, odgovor je jasen. Predsednik republike je zavezan vsem idejam in vrednotam teh dveh gibanj, kajti samo iz njih je mogoče razumeti eksistenco, moralo in smisel bivanja slovenskega naroda. Mislim jasno, da predsednik republike mora biti kar precej brez predsodkov tako do krščanstva kot do svobodomiselstva. Seveda gre za neko pravo krščanstvo, za neko pristno svobodomiselstvo in samo v teh mejah, v tem, kako bi rekel, prostoru vse lahko giblje svoje mnenje o tem, kaj je naloga slovenskega naroda, kakšni so cilji slovenske države in tako dalje in tako dalje. Če tega kompasa predsednik republike nima, se lahko zgodi, da zaide v preproste enostranosti, v preproste predsodke in s tem seveda ne more biti več pravi glasnik slovenskega naroda oziroma tisti, ki predstavlja državo, ki je nastala iz slovenskega naroda. Zdaj seveda v tej alineji, se pravi preambuli, je pa seveda še drugo določilo, namreč, da ima oblast v Republiki Sloveniji ljudstvo. To je pa seveda nekoliko drugačna kategorija kot slovenski narod. Ljudstvo, kot vsi vemo, je bolj socialno-politična kategorija v prvotnem smislu, ko je označeval ta izraz nižje sloje, pa prečemo nižje srednje sloje,
je bil to izrazito socialni pojem. Danes je izgubil to socialno konotacijo, ker pač vsi smo državljani Slovenije, ne moremo se deliti zdaj politično glede na nižje, više in srednje sloje. To se pravi, postal je ta pojem ljudstva bolj političen pojem. Se pravi, v smislu, vsi smo enakopravni člani slovenske države in kot taki, seveda prek volitev in prek referendumov, pač smo deležni pri ustvarjanju njene oblasti. Zdaj, iz tega se mi seveda neko zanimivo vprašanje. Kakšne bo torej predsednik republike, ki predstavlja slovensko državo tudi po tej vladi, kot pravzaprav obliko oblasti ljudstva? Mislim, da iz tega sledi neka zanimiva poteza, ki bi jo lahko formuliral takole. Da mora biti predsednik republike vendarle ljudski predsednik, demokrat. S tem hočem reči pravzaprav, da ne sme biti preveč ali samo predstavnik elit. Kajti za Slovence, za slovenski narod, za slovensko ljudstvo, enakopravnih državljanov, je ta pojem elite še zmeraj in najbrž nekoliko upravičeno sumljiv. Ne samo zato, ker vemo, da danes tako mislijo mnogi in najbrž je to res, so naše elite, gospodarske, politične pa kulturne nekoliko razstrojene. Ne samo zato. Ampak slovenski narod je le narod, ki je nastal na podlagi ljudstva v smislu 19. stoletja. In da ohranja ta svoj demokratičen red in demokratičen čut in da mora tudi predsednik republike biti nekako demokratičen človek. Se pravi, ne preveč gospodski, ne preveč meščanski, ne preveč nekje na vrhu, kot da je vzvišen in tako dalje, to se Slovencem ne prilega. No, tu mi je prišel na misel nekaj iz pokreteklega časa. Vemo, da je cerkev imela pred nekaj leti tudi metropolita, ki je bil v nekem smislu vzvišen, gospodski. To je seveda kardinal Rode, ki ga jaz zelo osebno cenim. Znati, ampak seveda vemo, da nekako ni ustrezal popolnoma, recimo duhovščini, ni ustrezal navadam ali željam vernikov in pač župni in tako dalje in tako dalje. Ampak isto velja se mi zdi tudi za predsednika republike kot najvišjega, kako bi rekel, dejavnika posredne oblasti v Sloveniji, ampak ta dejavnik ne sme biti vzvišen, neljudski, nadljudski in tako dalje. Zdaj pa seveda lahko premišljamo, kdo od kandidatov, ki jih imamo pred sabo, najbolje ustreza takemu bolj idealnemu tipu predsednika republike. Mislim, da je to precej važna stvar in da je treba o nje seveda razmisliti, verjetno natančneje, kot sem jaz utegnil v nekaj urah ali kaj takega. To je važno, kajti v resnica o predsedniku republike se skriva v teh detaljih, ki jih seveda naša ustava ne pove čisto, izrecno, ki jih je pa treba najti in brati med vrsticami. Mislim, da je v tem problem naše oblasti sploh, in seveda odnosa med oblastjo in ljudstvom in seveda tudi slovenskim narodom kot takim. Hvala lepa za to naravno odlično analizo. Doktor Umek bo pa razmišljal, ko se meje Slovenije neha in se začne svet, v evropskem kontekstu, kakšen je bil predsednik? Ja, hvala Boštjane, ki se je ponovno in gledajte, če mi pogledamo samostojna Slovenija, je nekako bila pogojena z razvojem politične situacije v Evropi, z ustanovitvom Evropske unije. Neodvisna Slovenija je postala možna šele tisti trenutek, ko je Evropa prešla iz zbirke sovražnih držav, ki so se občasno med seboj uslovale, v neko povezavo držav, ki gradi skupno
skupno evropsko prihodnost. S tem se je odprla možnost držav, manjših držav, da v takem svetu obstajajo, da v takem svetu eksistirajo in da v takem svetu tvorno sodelujejo. Za tega je evropska dimenzija bodočega predsednika v moje izrednega pomena, ki predstavlja Slovenijo tudi navzven. To se pravi, jaz pričakujem, da bo bodoči predsednik med našimi evropskimi partnerji užival ugled in bo sposoben z njimi tvorno sodelovati in pojasnevati probleme, ki nastopajo kot majhna država, zastopati bo tvoren glas v tem predsedstvu, v tej skupnosti evropskih narodov. Če ne bo tvoren glas v tej skupnosti evropskih narodov, potem seveda je nekako naravno, da pričakujemo predsednika, ki se je v evropskih institucijah dokazal, ki je v evropskih institucijah delal, ki je bil v evropskih institucijah aktiven in ki je preko teh institucij si pridobil tudi ugled med tako na Sloveniji, kot tudi od zunaj. Za nas je Slovenija, za Slovenijo je to izrednega pomena. Poglejte, če mi se spomnimo geostrateških razmišljanj evropskih, rečemo evropskih, rečemo evropskih velesil nekaj stoletij nazaj, potem boste vi videli, da so bili tvorbi neke neodvisne Slovenije izredno nenaklonjeni. Šele Evropska unija je tista, ki nam je tvorbo samostojne države omogočila. Jasno je, da recimo še Versajska mirovna pogodba in tudi mirovni dogovori po drugi svetovni vojni so jasno onemogočali slovensko samostojnost, kljub temu, da so ambicije takrat že obstajale. In zato je ta evropska dimenzija, dimenzija predsednika znotraj evropskih forumov, da se lahko z ljudmi na evropskem nivoju ustrezno pogovori, pogovori prijateljsko, dogovori, da se je v teh dokazal, da je dokazal evropsko usmerjenost naše države, svojo in s tem, ko postane predsednik naše države, meni se je to izredno, izredno pomembno. Mi se moramo, recimo, jaz se dobro še spomnim osebno, recimo, iz srede 90-ih let, ko sem bil povabljen k britanskemu zunanjemu ministru, takratnemu Douglasu Hurdu, prvo, kar me je vprašal, don't you think that Slovenian independence violates our side treaties? To je bilo prvo vprašanje, ki ga mi nastavil. In jaz mislim, da na tako vprašanje mora bodoči predsednik ekskatedra jasno in glasno odgovoriti. Stvari v Evropi so se spremenile, mi imamo novo Evropo, mi smo del nove Evrope, in jo mora, seveda, če to hoče jasno povedati, jo mora tudi potem predstavljati. Torej, to je lahko oseba, ki se je v evropskih institucijah z svojim delom dokazala, ki v teh institucijah vsi uživa ugled in takega predsednika Slovenija mislim, da bi jo potrebili. Ne vem, kaj mi je ostalo še za tretji krok, recimo nekaj bolj konkretnih stvari. Prej sem omenil seveda, da je funkcija predsednika Republike Slovenije predvsem reprezentativna, tako sledi iz ustave. Ampak koliko se spomnim na to, kakšne funkcije pripisujejo nemškemu ali avstrijskemu predsedniku Republike Zvezda Republike Nemčije, ki sta primerljiva seveda z našim, čeprav z manjšimi razlikami, je vendar je tako, da jim pripisujejo še drugo funkcijo in to je integrativna. To se pravi, pričakujejo od predsednika Republike, da povezuje različne dele populacije, naroda, ljudstva v neko celoto. To seveda pomeni, da mora predsednik republike, v našem primeru seveda slovenski predsednik republike, povezovati vse različne dele slovenskega ljudstva ali slovenskega naroda v neko celoto, kjer lahko ti deli nekako ustvarjalno, konstruktivno sodelujejo.
Se pravi, da predsednik republike ne more ustvarjati med njimi nekih predsodkov, nekih delitev, nekih diskvalifikacij, kar se seveda lahko dogaja in se verjetno dogaja. Predsednik republike se absolutno mora vzdrževati vseh takih postopkov in seveda dejansko opravljati to funkcijo, ki se je reče integracija Slovencev v neko bolj ali manj dobro delujočo celoto. To se mi zdi zelo važen vidik in verjetno tisto, kar je treba zahtevati od, ne samo od sedanjega, seveda predsednika republike, ampak še bolj od bodočega. Druga stvar, tudi konkretna, je seveda tale. Mislim, da tudi dr. Danilo Türk misli, da mora svojimi mnenji starišči posegati v javnost. Zdaj je vprašanje, kakšna morajo biti ta mnenja in na katerih področjih naj se uveljavljajo. Spomnim se seveda, da tudi kakšen nemški predsednik ali pa avstrijski, zlasti pa nemški v preteklih desetletjih, je stopal v javnost s kakšnimi, ne samo kratkimi izjavami in mnenji, ampak prav celovitimi analizami nekega področja. Recimo tak je bil predsednik Roman Herzog, ki je bil predsednik v Nemčije od leta 1983 do 1994. In sočasno sem prebral, mislim, da od Deutsche Zeitung, pred tistem času, njegov zelo tehnični članek o tem, kakšen je bil vzgoja v šolah, še bolj konkretno, ali so sploh smiselni neki predmeti, ki so samo vzgojeni, ne pa čisto, ne vem, kako poučili. In je, mislim, bil ne samo zelo temeljit, ampak tudi zelo učinkovit. To pomeni najbrž, da je dolžnost ali celo prav zasluga predsednika republike, da se vendarle včasih mimo svojih siceršnjih obligacij obrne na javnost z neko analizo in predlogom za ureditev nekega vprašanja. Seveda kot demokratičen soudeleženec v nekaj diskusiji o važnem področju. No, Herzoga sem omenil prav zato, ker je pisal o področju, ki je za nas silno bistveno, zelo važno, zelo problematično in tako dalje, bi bilo dobro, da se predsednik republike seveda bolj ali manj pobavi tudi s takšnimi vprašanji. To je recimo takšna zadeva, ki bi prizadevala predsednika republike še bolj. To je pa zdaj bolj, še bolj problematično vprašanje. Predsednik republike Slovenije seveda je pooblaščen v nekem smislu, v višjem smislu, tudi za glasnika slovenskega naroda, seveda ljudstva, ki je izvor oblasti v Republiki Sloveniji, kot pooblaščenec za varuha slovenščine, slovenskega jezika v javnosti. To je seveda njegova dolžnost že zaradi tega, ker je slovenski jezik v ustavi opisan kot uradni jezik Slovenije in kot vemo, jasno je ta njegova funkcija bistvena, pomembna na različnih področjih, na različnih ravneh in najbrž je v času, ko se bijajo nekakšni boji za slovenščino in proti slovenščini, verjetno kar precejšna odgovornost predsednika republike, da se pobavi tudi s takšnim vprašanjem. Seveda s neko modro analizo, z nekimi predlogi, z neko presojo, ki vidi vse okoliščine in tako dalje in tako dalje, ampak je to verjetno ena od tistih nalog, ki lahko mirno zaupamo predsedniku republike in ki spada med te njegove bistvene, tudi reprezentativne, da predstavlja Republiko Slovenijo ne samo navzven, ampak tudi navznotraj. Sveda, kolega Umek je govoril o drobi, kaj ne, s tem se popolnoma strinjam, dejstvo seveda ta, mi kot država, mi kot narod, mi kot ljudstvo, imamo seveda svoje zgodovinske posebnosti, to je jasno.
Mi smo verjetno drugačni, kljub formalni, kako bi rekel, podobnosti, drugačni od drugih držav, drugih narodov, zlasti večjih in drugih ljudstv. In mislim, da je treba to svojo drugačnost kar dosti jasno manifestirati tudi znotraj Evrope, v sklopu Evropske zveze, da tu vendarle pokažemo tisto, kar je za nas specifično, se pravi, da nastopamo v svojih sodbah o tem, kakšna naj bo Evropa ali bolj federativna ali konfederativna ali bolj unijska in tako dalje, prav z tega stališča, da se vidi, kako je naš odnos do Evrope, do Evropske zveze, katere je del sveta. Smo in bomo upanje ostali, da se vidi, kako se ta naš položaj pravzaprav določa prav s temi karakteristikami, ki jih nosimo v glavo v sebi. Konec svetega sveta. Hvala lepa, hvala lepa. Zdaj bom pa še od drugega razmišljal, koliko o naravi predsednika samega, o njegovih nujnih zmožnostih, ki jih za to potrebuje, recimo komunikativnost. No, vse, hvala Boštjan, to je bilo že toliko strani akademika profesor Kosa povedala, da bom jaz lahko samo v dveh stavkih povedal. Jaz pričakujem, da je predsednik komunikativen, sposoben dialoga, da je pripravljen prisluhniti in da ne bo nastopal ex katedra. To je sigurno zelo potrebno, da se v Sloveniji to področje dialoga odpre. Še moče bolj kot to je potrebno, da je predsednik tudi moralna avtoriteta. In to je, mislim, eno ključnih vprašanj. Vprašanje je, ali recimo, kot smo že prej omenili, pa rečemo, odlikovanja zelo vprašljivim osebam dvigujejo moralno avtoriteto predsednika. To sigurno ni, saj jaz mislim, ni tako. Mi potrebujemo predsednika, ki je moralna avtoriteta. Kot je profesor Kos omenil, gledajte, nemški predsednik je lahko vstopil v določena stališča, ne zato, ker mu je to dajala ustava, vendar, ker je bil moralna avtoriteta v tej državi. On je spregovoril svojim sodržavljanom kot moralna avtoriteta. In tukaj moramo misliti, da zelo opaziti, tukaj moramo mi podpreti predsednika, predsedniškega kandidata, ki bo, ko bo izvoljen, tudi moralna avtoriteta našim državljanom, ki bo imel to široko razumevanje prav, ne prav in ne bo se zapletel v recimo dvomljive postopke. In ustalim se pa jaz za tem, kar je o tem povedal profesor akademik, profesor Kos, izredno strinjam in ne bi imel jaz tudi več kaj povedal. Hvala lepa, hvala lepa. Na koncu še jaz poskušal nekaj prispevati k temu skupnemu razmišljanju, skupnemu naporu. Pa bi želel povedati to, vsi tisti, ki nam je res za domovino, ne, opažamo neko lastnost, ki se morda v koncu 80-ih let nismo nadejali, pa smo vsaj globoko upali, ker nismo narave tega sistema, v kateri smo takrat živeli, poznali tako dobro, da se bomo ognili. Zato je razmišljanje o predsedniku, kakšnega predsednika potrebujemo, bi bilo lahko najbolj primerno usmerjeno do to, da ne bo ta predsednik drugačen od vsega tega, kar smo zdaj spoznali. Mi vsi vemo, da je Slovenija formalno doživela ogromno uspeh in zunaj vsakega dvoma je, da nam je bilo v 20-ih letih dano to, kar si nihče v 80-ih še ne bi mislil, da smo postali na koncu veliko del najbolj razvite elite sveta, kar smo zastopili v Schengensko in Evromoče in v OECD, tako rekoče v zadnjih nekaj letih, tudi tu se je. Ampak hkrati vsi vemo, da je bila to stališča tiste politike, ki je imela v državi vsta čas večinsko moč in tukaj si ne smemo delati utvar, da je bilo drugače, je bil to nek zvit manevr.
Razvit zato, ker je razumel v letu 90-91, da mu je, se pravi, te partijske strukturi namenjena pogiben, če obstane od Miloševiću, da bi jo Milošević zredelil. Seveda, temeljna narava tega je pa bila, da se je ta oblast, predvsem na predsedniškem položaju, v bistvu predajala kot štafeta istih tekačev. Neskončno dokazal za to je. Obstaja nekaj globoka zveza med 8. julijem leta 90 med spravno mašo na slovesnosti v Kočevskem rogu, kjer je bilo rečeno, da bo prišlo do sprave, pa ni bil od tedaj do danes izdan en mrliški list, s katerim bi se sprava kot dejanje priznanja svoje krivde in obžalovanja, krivde ti ne moreš obžalovati, če je ne priznaš, začela. Med tem dejanjem in med dejanjem odlikovanja Tomaža Hertla, ki je te skupine pripeljal v samosvojitev in z varnostnega stališča Janču, njihovo integriteto politično. Vmes je bil Janez Drnovšek, človek, bi rekel, ko ga gledamo zdaj v njegovih zadnjih trenutkih lepega spomina, morda neka globoko reflektirana oseba, ki je za tistim, ko se je znašel na robu in v breznu pred smrtjo, poskušal se morda, to je čisto ugibanje, odkupiti za stvari, ki jih je v koncu 80-ih let bil primoran kot predsednik predsedstva Jugoslavije, storiti, podpisati, Kosovo in tako naprej. Ampak tudi sicer je bil ta predsednik del iste štafete. Vemo pa vsi, da je bil en človek, ki mu sicer ni uspelo, bi rekel, na prvo žogo ali pa na prvi mah, ampak mu je pa uspelo, bi rekel, z nečem, kar se sploh ni predstavljalo, ki je bil predsedniški kandidat, ki je bil naravno predestiniran za to, da postane ta 90 predsednik republike, katero je ustvaril ali pa vsaj v največji možni meri, kot smo danes slišali, so ustvariti pomagal, ne, in mu ni bilo dano. Po mojem osebnem prepričanju gre pravi odgovor na to, kakšen predsedniški lik in kakšnega predsednika potrebujemo, iskati v tistem, kar smo takrat res najsvetejše dokumentarne domovine bili pripravljeni dati v času vojne prej, kar je Jože Pučnik dal tej domovini in demokratizaciji malo, kdo od ljudi, ki jih poznamo, da tudi so da je javna, se je tako izpostavil in so z njim tako navedli. Jaz mislim, da gre prav v luči tega, se pravi diskontinuitete z predsedniškim tipom in s predsedniškim likom, ki izhaja iz, še enkrat rečem, ene in iste ekipe, ki teče in si štafete predaja, iskati odgovor na to vprašanje. Kot pa vsi vemo, imamo srečo, da je danes z nami eden od predsedniških kandidatov in jaz bi ga prav ugodno povabil k besedi, tudi telefon. In seveda potem je naše druženje, naše družno in skupno premišljevanje naše bodoče usode na prvem mestu oblasti v Sloveniji odprto za vas auditorij. Prosim. Hvala za to, da se republika, zlasti pa vam sem dojem za briljantne analize. Postavljeni so dokaj izjemno visoke kriterije za bodočega predsednika. Rad bi dal naslednje. Resnično obstaja ustavna in pa tudi zakonska podlaga, kakšna je bo predsednik formalno pravne revizije, kakšna funkcija oziroma naloge upravlja. Že iz tega se da kar precej razbrati. Ne? Lahko bi rekli, da imamo res neki unitarni sistem. Seveda, zagotovo nimamo predsedniški politični sistem, kjer bi imel predsednik tudi izvršilno vlogo. Nimamo polpredsedniškega političnega sistema, kjer ima tudi veliko divno oblikovanje vršne oblasti. Ni pa tudi samo angleška kraljica, recimo, ne, po svojih političnih funkcijah, ima bistveno več. Zlasti je to, da je izvoljen neposredno ljudi, mu daje še večjo legitimnost in tudi neko moralno dolžnost. Ne. Pred celotnim ljudstvom, ki ima v ustavi oblast v Republiki Slovenije. Ampak še bolj kot formalne
ustavne in zakonske naloge, pa so pomembne, kot sem še to omenil, je pomembno tisti skrit kurikulum. Tisto, kar ni zapisano, kar ni formalno določeno, pa se vendarle pričakuje od predsednika. In nekaj od tega ste že omenili. To je integrativna funkcija, predsednik mora povezovati, podarjati stvari, ki ljudstvo in narod, narod in ljudstvo ne delijo politično in mora nastopiti kot državnik. Koliko nastopi kot politik, potem pomeni, da izhaja pri svojem delu iz partikularnosti, kar je tudi temeljni smisel politike v demokraciji. Predsednik je v bistvu nad tem, ne? Deluje ali pa naj bi deloval torej povezovanje. To se tudi predvideva, recimo v sami ustavni določili in njegovi interpretaciji ustave. Inkompatibilnost je jedno načelo, ki pomeni, da ni odvisen od izvršne oblasti, ampak tudi ne sme biti, mora biti na neki distanci do vseh oblik ali pa zvrsti oblasti v državi. Ne? In to je dobro. To ne pomeni, da nima dialoga, to tudi se ne zahteva, da živi v sožitju z drugimi oblastmi, ampak je, da je neki taki smiselni distanci do njih. Ni dobro, da kritizira oblast, da se spodobi, recimo, ker to ni njegova vloga. Včasih pa se ravno zaradi tega, ker je neposredno izvoljen na neposrednih volitvah, tudi pričakuje, da bo dal kakšno moralno stališče, moralno mnenje, da bo naredil neko tako evalvacijo stvari, še zlasti takrat, kadar družba pričakuje to od njega, koliko ni jasno, kaj je prav, kaj ni prav, kaj je dobro, kaj ni dobro. Ne? V teh take občasne intervencije predsednika so zlasti v takih časih, določenih obdobjih, skoraj nujno potrebne, se tudi pričakuje od njega. Seveda pa nam predsednik postavi kar nekaj vloge, tudi recimo na področju obrambe smo že omenili. Ne? Tukaj lahko kot vrhovni poveljnik ne skrbi samo za vojsko, pa za podelitev činov, ne? Takih in drugačnih nagrad znotraj vojske skrbi na nek način tudi vrhovni varuh nacionalne varnosti. Varnost pa je pomembna vrednota, varnost in mir. Ne samo znotraj države, ampak tudi na mednarodnem merilu. Tukaj mora tudi paziti za dobrososedske odnose, ne sme recimo napadati kakšne države, ne? Mislim, verbalno seveda ne drugače in tak ne. Skratka, tukaj predsednik mora zelo paziti, da ohranja neki modus vivendi, ustrezno modus vivendi v mednarodnih odnosih. Ima velike pristojnosti tudi konkretno znanje politike, ne sme voditi svoje lastne znanje politike, zato ker to zakon in ustavi določata parlamentarni odbor in pa seveda vlada, ki je prva tukaj ne bo odgovornost za znanje politike, ampak njegove pristojnosti pa so vendarle velike, ne? Kar se tiče cepiranje in odpiranje diplomatsko-konzularnih predstavništev, postavlja in odpokliče ambasadorje in podobno. To so že kar močne zunanje politike, naloge recimo predsednika na področju zunanje politike. Tudi v sistemu sodstva ima predsednik kar pomembno vlogo, ko je na zadnje predlaga posamezne funkcionarje v sodni svet, pa tudi na drugih področjih, ne? Nekaj jih je akademik Kos že prej omenil. Tako da bi težko rekli, da slovenski predsednik ni močan. Ne sme hoditi po noga drugim vejam oblasti, to je jasno, ampak če se drži svojih ustavnih in zakonskih določil, ima kar predvsej dela in kar bi rekli, pomembno vlogo v celotnem političnem sistemu. Ne? Ampak še enkrat pravim, tista druga, nepisana, pričakovana od ljudstva, tist del pristojnosti pa se mi zdi še bolj pomembno. Ne? In v tem smislu mora ne sme deliti. Ne v besedah in tudi ne v dejanjih. Ne? Mora nastopati kot državnik, ki dejansko povezuje in združuje. Asi kdo je doslej že dejal javno, morda nismo imeli ne več sreče z dosedanjimi predsedniki, ne? Morda se v nekem delu svojega predsedništva
dr. Drnovšek še najbolj približal recimo takvemu dobremu lipu predsednika, ampak vendarle, ne. Jaz sem prepričan, da slovensko volilno telo tudi pripravljeno na tudi to, na tudi to vlastno spremembo, da se tudi na tem področju dobi predsednik, ki izhaja iz nekega drugačnega vrednostnega političnega kroga kot dosedanji. Zato bodo morda letos volitve še posebej zanimive. Začela se kampanja, neformalna, mislim, da se je začela že zelo zgodaj. Morda celo prezgodaj, glede na intenzivnost, ampak vendarle, to je ugodna situacija za volilno telo. Volilno telo ima na ta način možnost, da več mesecev spremlja posamezne kandidate, ki se pač ponujajo na trgu, ne, za to močno funkcijo in za demokracijo to ni slabo. Še enkrat opravim, funkcija predsednika republike je v Sloveniji netipična, ne, ni primerljiva z ostalimi, kljub temu, da nima torej izvršne pristojnosti, je pa že sam način, da je neposredno izvoljen ljudstvo, mu daje izjemno moralno